Torej še enkrat en lep dober dan vsem in dobrodošli na konferenci Organizacijsko učenje in razvoj. Tokrat lepo je biti v vaši družbi, tokrat z naše strani v kar precej prenovljeni podobi. Imamo novo ime konference, torej izobraževalnega menedžmenta prehajamo na Organizacijsko učenje in razvoj. Zamenjali smo tudi lokacijo, torej smo zdaj v tem prijetnem portoroškem okolju in pa tudi Planet GV je spremenil svojo podobo, ki jo vidite danes tukaj in ki nas osvetljuje. Spremembe so dejansko stalnica in vsekakor prinašajo tudi nekaj dobrega. Prinašajo to, da napredujemo, da se premikamo naprej, da ne nazadujemo. In tudi to bo osrednja tema letošnje konference, učenje za spremembe, za napredek, za razvoj, za preboje in premike. Želimo si, da bi na tej konferenci dobili kar čim več idej, tudi s primeri dobre prakse, ki bogatijo naše srečanje, za preboje v vaši praksi, za uspešno grajenje kulture učenja in pa vseživljenjskega izobraževanja in učenja v vaši organizaciji. Želimo si tudi, da kar čim bolj izkoristite priložnosti, ki vam jih ponuja naša konferenca, torej da delite dobre prakse, izkušnje, da mrežite, se združite in pa tudi sodelujete. Letos za vas pripravljamo tudi družabni večer v klubu News Cafe v Bernardinu in si seveda želimo, da se nam v kar čim večjem številu pridružite, seveda pa bo čas za druženje tudi v odmorih za kavo in pa v času skupnega kosila v sosednjem hotelu Grand Hotel Portorož. To je to, še nekaj organizacijskih napotkov. Vabljeni ste, da nam podate kar čim več povratnih informacij v anketnih vprašalnikih, katerih dostop smo vam poslali preko elektronske pošte pred samo konferenco, potrdila v udeležbi in pa delovna gradiva pa dobite po dogodku. To je torej čisto na kratko za začetek. Jaz vam želim prijetno počutje na konferenci in pa čim več novega znanja za spremembe. Predajam pa besedo kolegici Poloni Koštomaj, ki v našem podjetju Planet GV skrbi za razvoj podjetja in pa za uvajanje sprememb. Hvala, Polona, izvolite. Hvala, Monika. Spoštovane, spoštovani, pozdravljeni na prvi konferenci Organizacijsko učenje in razvoj, prenovljeni naslednici konference Izobraževalni menedžment. Novo ime smo izbrali predvsem zato, ker smo želeli še širše in bolj celostno zajeti organizacijsko učenje in razvoj zaposlenih, ter tako celovito predstavljati trende na teh področjih, nova orodja in inovativne oblike učenja. Njeno poslanstvo ostaja enako. Spodbujati inovativne pristope v usposabljanju zaposlenih ter združevati vse izobraževalne in HR menedžerje, ki verjamete, da je naložba v izobraževanje najboljša investicija za uspešno prihodnost vaše organizacije. To nedvomno potrjujejo tudi dosedanji izsledki raziskave Top 10, ki jo na Planetu GV opravljamo že 16 let. Spremembe so nova stalnica in temu sledimo tudi na Planetu GV, zato se vam danes, kot je omenila Monika, predstavljamo v novi podobi. Upamo, da boste v njej uživali. In tudi osrednja tematika letošnje konference je, kot smo omenili, učenje za spremembe. Le-to predstavlja nujnost v vsaki organizaciji, saj prinaša večjo motiviranost, zavzetost in pripadnost zaposlenih, ter posledično več inovativnosti, rast in dolgoročno konkurenčno prednost organizacije. Danes bomo tako iskali odgovore na vprašanja in izzive, kot so: katere kompetence potrebujemo za novo tisočletje, katere kompetence potrebujete HR strokovnjaki, kako razvijati organizacijsko učenje in graditi kulturo učenja, kako so nam pri tem v pomoč vrednote, kako prenašati in širite znanje tudi v medkulturnem okolju. Zatorej, naj se učenje za spremembe začne. Da pa bo konferenca potekala v kar se da povezovalnem duhu, vas prosim, da mogoče nekaj minut namenite temu, da se spoznate s prijatelji in kolegi, ki so za vašim omizjem. Torej, kdo ste, od kod prihajate, spoznajmo se.